No, pa sem končno dobil še jaz tole čast, da probam tale modern sipov zgrabljalnik R900. Vse skup smo se pa zmenili kar na SME v Gornji Radgon, tako da pojmo pogledati, kako je tam zgledal, pa smo pa kar zagnali v tale traven knot. Mrzka še sploh ne ve, kva je to. A je to kosilnica, a je to za krompir pobirati, a za zelje, ali je to ena vasolska ladja. Mika, živ! Živ, Klemen. Ta prvo vprašanje je, koliko cajta vi to že sploh divate? Ja, mi smo tole zadevo, tamle 2017 začeli delati, smo ga predstavili na Agri, v bistvu manjši model, 3-metrski model. Pol pa ja, pa je šel pa razvoj naprej, potrebe so se kazale za po večjih modelih, in smo nekje 3 leta nazaj še tole, bi rekel, 9-metrsko varianto z 2 pobiralnim enotam. Tako da nekje lansko leto smo ga uspešno lansirali na trg, letos pa bi rekel, poteka že taka ustaljena prodaja po praktično celem svetu. Tudi v Slovenijo je že šlo par komadov, zdaj pa sem slišal, da bi ga tudi ti hotel malo probati. Ja, meni se to ful dopadalo. Sem prav počaščen, da bom tole probal. Ko smo prej sprašvali, to krompir pobira ali kaj dela, dejansko je to zgrbljalnik, ki krmo pobere, direktno dvigne na trak, iz traka jo spravi v zgrabek, in jo pač tudi nikoli ne vleče po tleh, tako da je tudi, bi rekel, manj pepela, manj zemlje, manj vsega skupaj noter v krmi, in tudi bolj čista, bolj zračna. Tale zvrina vidim, da vidite, kako je pa to ogromen, vse je precej veliko. Koliko pa rabiš to konja, oziroma koliko je to tudi težko? Stroj je tam nekje 5700 kil, za traktor je pa tudi tam 150 konjev, pa nekje 6 ton traktor, pa v bistvu lahko peleš tole mašino. Tako da ima zavore, ima, bi rekel, tudi za upravljati, bi rekel, ISOBUS ready, lahko se opremi z Select Control boxom, v glavnem zelo enostavno tudi pa za upravljati, pa zelo simpel za furati. To se pravi, vi ste te prvo tele razvili. Pobiralno enoto, to se pravi, koliko je 3 metre, 2x3 metre? Tule na temlem je 3,5, 2x3,5, ker je na teleskopih, opremljena je, bi rekel, s temlem S-Flow sistemom, ki smo ga že v bistvu na kosilnicah zelo dobro predstavili. Tukaj je v bistvu koncept malo drugače obrnjen, ampak ista funkcija, hidropneumatsko razbremenjevanje. S tem dvema enotama mašina omogoča kar velike bi rekel, vse stranskosti. Lahko delamo tako, kot je zdaj sredinski zgrabek, smer trakov spreminjamo, lahko delamo, en zgrabek na levi strani, drug zgrabek na desni strani, lahko damo enote skupaj in delamo zgrabek samo na levi ali na desni strani, v glavnem čist vsestranska mašina za v bistvu različne potrebe. To se pravi, tle res pa je tista kombinacija sredinskega zgrabljalnika pa stranskega, v bistvu imaš vse v enem. Tako. Sem slišal, da se s tem da kar na brzino divati, koliko je to poj? Zdaj bom rekel tako, da ne bojo zdaj vsi to, klinc tule Miha Isipa je rekel, da se da furati 30 km/h. Ja, če ni v travniku kakih lukenj, če ni kakih grbin, kakih, bi rekel, nepredeljivih ovir ali pa presenečenj, se da z mašino res tudi 30 km/h voziti in pa res dvignati učinkovitost tega stroja. Ja, samo to mora biti res dila. Šipa. Ja, šipa, tako. Kardan žene tole dvojno variabilno črpalko, tule noter se nahaja rezervoar olja. Ta črpalka, bi rekel, poganja vse hidromotorje, se pravi hidromotor za pogon rotorja, hidromotor za pogone trakov. Vse ostale funkcije se površijo potem preko traktorske hidralike, preko v bistvu teh priključkov. Potem pa seveda odvisno od dodatne opreme se recimo še lahko doda še en dvosmerni hidralični par za zaveso. Vse funkcije se potem izbirajo bodisi preko ISOBUS-a na terminalu v traktorju ali pa elektrohidralično upravljanje preko Select Control boxa tudi v traktorju. Rok, živ? Živ, Klemen. Evo, da gremo pa še mi domov naprej pogledati. To se pravi, hidromotorje so za tisto, kar se vrti, z rotor, z tele trakove, za pobiralno. Kako pa cilindre pa upravljaš? Je to tudi prek računalnika, s traktorskim komandom? Ne, to gre pa v bistvu preko traktorskih komand, se pravi 2 plavajoče, 2 fiksne. Sam sistem pobiralnih enot je v bistvu vlečen, pomeni, da jih tudi v bistvu treba razbremenjevati. Vse skupaj se nastavlja tu vzadi, kjer so v bistvu ventili, da lahko v bistvu lepo razbremeniš enote, se pravi, da ne pritiskajo s polno težo na tla. Tile cilindri služijo za razbremenjevanje samega zgornjega rotorja, da v bistvu skozi enakomerno vleče maso na trak, lahko pa služi tudi, se pravi, za odpiranje, če so velike mase, da v bistvu lahko zadevo dvigneš, da majčkeno lažje vleče na trak. To se pravi, enote so vpete čisto kot pri kosilnici? Skoraj isti sistem kot naš S-Flow kosilnik, se pravi čelj. A se pa tudi isto prilagaja pač
po procentih pa teh zadevah? Tako zelo podobna zadeva je, se pravi, tukaj mogoče rabi malenkost manj v bistvu kot sama kosilna enota v spredi, ne? Ampak drugače pa zelo podoben sistem. V glavnem, Rok, hvala, da smo šli na hitro, pa smo šli na hitro malo čez, Tako, tudi tebi. pa še naprej doma. Tako, ja, pripelj se s traktorjem po njega, preklopiš, pa greš delo domov. Pa gas na travank. Tako. Dam pa jaz tole zadevo kar odprl počas, da malo komande pogledam, malo bom še en krog okoli njega stopil, če še kaj taha, pa najbolje se zaženem, da redove naredimo. Sem pa prav optimistično, se kuj en tak travank izbral, ki ima precej vogalov, pa precej taka flika je, ampak se to še bolj zanimivo, da se kuj že malo naučim, da pa tam so lepe flehe, ne sam letu gor pa dol. Je pa tudi res, da tale mašina je mišljena za večje kmetije, ni to za en ubiranje, pa za take variante, ampak da lahko se snimal še bolj zanimiv, da res probam čim bolj. Tako da pojmo na komande. Takole izgleda tale upravljalni računalnik, drugače prav nobel, ta prvo ga moram pržgati, to se pravi, da je bil na cestem, da je bilo vse zaklenen, dam na deloven območje, pa imam pa tlele ventil. To se pravi, našponam in evo, že dviguje. Zdaj le ta prvo ga je dvignil s tisto lahkavalno, ne vem, če se vidijo, tam so kavale, da se zatakne zaradi varnost, da se slučajno ne odpre med potjo. In tudi pojka se skrb zloži nazaj dol sede. Zdaj le ventil držim, to, da se čisto lepo sprosti. Evo, drug ventil, ki je priklopljen v traktor, je pa za širino štelat. To se pravi, delovna širina je od 7 pa do 9 metrov. Zdaj le, ki je čist tegnen, bi recimo delal sredinski zgrabek, je 9 metrov. Če gresta pa čist skup, je pa pač poj 7, pa se dela stranskega. Takole se pa tudi nastavlja, koliko je širina zgrabka, a ne za balirko je malo širi, za kakšne druge zadeve malo ožji. Zdaj le je čist skup, ampak ni pa še do konca skup. Evo, zdaj sem ga plavajočega vrgel, enote dol zlezajo in skup, tamle se luft zapira. Zato, da vmes poj naleti roba ven, med trakovem. In to je pa mišljen za stranski zgrabek. Zdaj pa, če jaz našponem enote gor, pa najprej narazen zlezata, pa se dvigneta. In tudi se vidi, koliko visoko se dvigne, to se pravi, nič ne pobereš ambenega reda, ker dan je v bistvu skozi pržgan. Tale knof je pa poj za izbirati, kjer enote grejo dol, pa gor. To se pravi, če dam jaz zdaj v desno, to tisle v smeri vožnje, pa plavajoče, bo zlezel sam tale dol. Ule pa v luft ostane. Pa imaš pa opcijo tudi vmes, sam takole klocnem, pa greš še ta drug dol, ne treba nič komande več. To recimo, če imaš kakšne vogale, kaj taga, da po enega pa po enega fletem pobiraš. Isto pa za gor, ne vem, recimo, da bi bilo sam tega gor. Gre sam tale. Ali pa oba. To se poj malo igraš, odvisen od potreb. Tole pa poj za rotorje, desna stran, leva stran. Zelek sta knofa dol je plavajoče. To se pravi, se tisle rotor prilagaja glede na maso. Če pride več mase, se tega le lahko takole dvigne. Evo, in pobira v bistvu sam spodaj pick-up brez pomoči rotorja. To je za kakšne kupe mišljen. Za rotorje dvigati pa spuščati pa golijo tele pumpe. Ni na ventil, ampak je že prekardana na pumpe. To se pravi, jaz bom zdaj vse skupaj pustil v plavajoče, zato ker ni toliko mase in mislim, da bi mogli biti to v redu. Pa smo lih prdvigovan pa spuščena, pa pogledamo še zastavco. To je pa vezano na tretji ventil, ki imam pa tlele preklopljen. In evo, zastavca pa delcajt, ventil držiš, bolj se stigne zastavca ven in imaš v bistvu širi zgrabek. To se pravi, po želji porihtaš, koliko je širok. Evo, lahko malo skup, takole vmes ustaviš, ali pa pač enostavno zapreš. Pa če tole pogledamo, tole je za hitrost trakov, koliko čeže se vrtijo, spet odvisen od mase, odvisen kva se deva. Tole je pa knof za vklop trakov, to se pravi, zdaj le konstantno laufa. Lahko imamo ugasnjene, evo so počakali, lahko dam pa na avto. To se pravi, ki so enote dol, trak laufa. Ko pa jaz enoto dvignem, se pa trak izklop. To je v bistvu mišljen za takrat, ki se obrača, da ni treba kardana pa to ugašvati. Prideš nazaj, vržeš v plavajoče, evo, že vrti. Pa še ta zadnji čaroben knof, to pa kam ti odlaga robo, to se pravi, kam se traki vrtijo. Zdaj le vse skupaj meče v desno v smeri vožnje, tole ti, to se pravi, spremeni trak, se oba dva kontravrteta, da ti dela dva radova, en na levo, en na desen, tole ti meče pa vse na levo stran, pa še ta zadnja opcija, je pa sredinski zgrabek, to pa oba dva trakova na sredo mečeta. No, pa jaz bom danes tudi povedal, čim bom sredinski zgrabek delal, tako da je odkole ostal. Kar tle zraven še pride, je pa tale ventil za teleskope. To se pravi širina, se štela, koliko sem že prej le kazal, koliko širok boš imel tale zgrabek pa v sred. Tamle gor so tudi zahni, minimalno pa ene številke so še. Tole.
Tlele nekaj takega zanimivega, ali pa saj zame, no, so dobro naredili. Se tale kardan pa to vrti, a ne, ke pumpe žene. V bistvu ti kad traktor zalomiš ali pa priklop na 90 stopinj brez problema. Zato, se tlele vrti, kardan v bistvu sploh ni zalomen, pumpe pa itak po svoje devajo. Nema milosti, kolikor traktor da, toliko se obrneš. No, tle pa tale ventilator oziroma hladilnik ola. Pa se vamo, da je v trav velik tistega regrada, pa prahu, pa vzga in se vkrat tole gor nabere, a ne pa zabije vse skup. In zato se na vsake 15 minut okol zavrti, zato da to umazanijo ven spiha, da ima poj spet tale normalen pretok zraka. Tlele zadnji pa tudi en fajn dodatek. Tale mašina je za profi uporabnike, kar pomeni, da se velika deva tudi po noč, a ne. In zato so tlele gor fletno opremile LED lampe, ki svetijo na vsako enoto posebej, se nastaviš po želji, zato da fest vidiš poj, kako je iz robo kaj narejen, če pobira, če vse normalna deva. Je pa tale kompletek poj, dodatna oprema. Če kaj še ga zanima, kva je tale kača tlela, to so vodila za lajtange not, zato da se lepo okol peljejo, pa za kable, da se kaj ne pršipne. Koga smo že v Radgonu ugotovili, so tele enote vlečene, to se pravi imajo tak poseben upetje in tlele je tudi ventil za razbremenevanje. To se pravi, koliko enota pritisne v tla. Več pritiska našopaš, bolj bo enota v luft. Optimalno je zdaj, mislim, da je na 140 barov oziroma se tlele zeleno puščico pocahnem gor, koliko mora biti. In takrat enota na tla pritiska od 150 do 200 kg, tam nek. Dej, če je mokr teren, da enota tiste diska ne lezejo spodaj, ki smo jih tudi prej videli, moraš majhen več našopati. Da pa enota na tleh recimo samo 100 kg, pa samo 50, če je tak teren. Če imaš več ali manj eno in iste pogoje, pač nastaviš pa tako pa stiš. Na vsak stran sta še dva barometra, to je pa za te teleskope. Tako smo prej gledali, če greš ti v stranski zgrabek, ko ti enote dol spustiš, jih avtomatsko skup potegne, pa kad dvigneš narazen. Zato je pa tlele že prednastavljen pritisk not, da to pa avtomatsko naredi. Tlele zadnji so pa možgana, pa tudi malo srca. Evo, takole je enostaven dostop do tele krmilnih zadev, spodaj pa prideš tudi pod ta glaven računalnik, ki se skriva, ki v bistvu vse komande daje. Tlele naprej pa za zračne zavore. Tale ima luftbrenze, možnosti pa tudi hidravlične dobiti. Pač po želji stranke. Če bolj slučajno računalnik crkne, je pa še vseh opcija s timole zgrabljalnikom naprej normalno divati. Edino za pospraviti pa je treba tale ventil šraufati, da ga poj lepo skrb zložiš. Ostalo pa še vseh funkcionira. Da sem ga pa že kar urank predstavil, jaz sem mislil, da je to malo hitri, ampak gremo kar v detajle. Kar je prav, sej. Unga, ki zanima, te najbolj da čim več povema, kva. Bicikle ima tudi kar oran gor, 20 colske, 500x55, je pa tako, za težo smo že povedali, širina je pa slabe 3 metre, ki je skup zaprt, to se pravi 2,95 centi, višina je pa tudi pri 4. Kar velika zadeva, ampak ko se enkrat natravim, pa spet ni toliko velik. Tako fletna pa, če pozabaš, kam gre kakšna lajtanga, imajo fajno nalepko, to se pravi, to vse kaže, kam je treba kaj upasati. Plus to, da imaš gor tudi QR kodo, slikaš, pa imaš video navodila, v bistvu celega stroja. Pa še zamazalico, niple. Pri vsakmu niple je taka velika nalepka, da človek ne pozabi namazati, ker ti se bistvo, da je stroj namazan, predvsej podaljša življenjsko dobo. Mislim, da ima tudi za teleskop zadaj, je prav centralno mazane, za ostalo imaš pa pač nipel pa po nipel. Za fino nastavitev pobiralne se tale špindl tlele lahko štela, na vsake enoti itak posebej. Če pa hotel še bolj konkretno dvigati zadevo, se pa tlele lahko spremeni oziroma zamenja tele drsnike. Mo bolj tak večji, bolj balonast pridejo, ti se poje ne in za kakšno slamo ali pa kaj takega, tam ka precej višji pride, da ne požre kakšnih kamnov. Trenutno je pa nastavljene 2 prsta, to se pravi 2 centi od podna, tako da mislim, da bo mogel biti v redu, če ne bomo pa malo preštelali, če ne bo dobro. Se bomo malo videli. Puj za štart, tele vogale ubirati, tako da se ga malo navadim, pa da vidim, če bo šlo, pa se pa tudi malo videti parcele, no. Dajmo probati. Dele sem rekel, da prvo, da kar brez prehoden probamo naložiti pa nekam pelati. Smotana parcelca je, ki kozut pa drevic, drevo pa vse je. Trak je malo zele ugasnjene, zato da je vse probo napraviti, pojem pa tam ne naprej ven smetov, vse so vidba. To je vkovajoče. Pa gremo. No, malo sem na pot zabrednut. Sem pa jaz robo gore. Sem pa tole predstavil, to se pravi, da meče na ulne konc, na levo v smeri vožnje, pa trakove, tole sem dal bolj na počas, da ne bo vse nakup ven vrhva. Pa dam trakove na on, evo, tukaj, da ne bo preveč zabalitko. Dajmo pa vse skup na ulne konc meče. Malo sem precenil. No, trak malo pokritim, zato da bo normalno ven matal. Nimam še unga feelinga, koliko moram zaviti, da pa nam bližne prav pridem, da je itak nam prav bršle se pridane. Po mojem. Pa bo.
Bo. Dele približno 7 metrov kraj meče. Je pa tudi tako, tlele, ko s kabine gledam na rob, se ful pregledam vid, tako da je, ne vem, likem prav nazaj pride, no, kje le vogal, tako da za vmej sploh ni bene panike. Tamle na koncu bom pa tudi poj kar zaokrožil, ne vem sploh ta končnega reda počist delal, dele, ki ima med robe, pa po mojem pač za balirko ima več na koncu stav, ampak se ni panike. Bolj me to zdaj, ker nimam unga feelinga, koliko moram se vidim tisto vogavo zajel. To imam trenutno da največjo težavo. Ampak sem ga, evo, sem ga kar dober poknil. Zdaj le šel pa nazaj, da bom en red vrgel, to se pravi sam desen trak. Tlele imam na avtomatski našteljan, da je odtalil ugasnen, da desen se pa vrtil. Drugač bo kačil tudi kontra, a ne pa imaš pač večji red, ampak dele ga probavamo, je treba vse sorte probati. Obrne se v glavnem tipi topajga. Se drugač na špegle tudi vidim, da so približno nastavljeni, ampak zihar je zihar. Tole za take majhne parcele ga moraš biti kar malo navajen, zato da se poj prav obrneš, da imaš tudi 3 delike prav narejene. Zdaj velik ne bo najbolj optimalno, ampak za prvo rundo je čisto dobro. Pa se počasi kam pa navadil. Tlele take parcele so, da brzino se da dobiti, bom probal tam pa na ta drug motravank še malo hitro iti, ampak zaenkrat kar gre. Evo, 17 pa po. Se kar flet napelje, sploh nimaš feelinga, da to letiš. Evo, nova parcela, zdaj vse skupaj visi, pa da vidimo, koliko se tukaj prilagaja po terenu. Tukaj za obrahove, a ni. Pa tamle kar fetna pobira. Zdaj za cesto cel kap smetijo, ja. Da nam preveč na breh naredil reda, bomo pa še z balirko državo. Imam pa vse plavajoče v glavnem skozi. Evo, tudi tamle vidim, da je prav lepo. Skoraj vse pobral. Traktor tako pele je dosti močen. Parcela je kakor toliko lepa. In gre, pobira. Je pa tako, da je tale travank, oziroma vse del travanka so bila samo pokošen z gnetilnikam. Ne bo nič mešan ali pa nič kaj več obdevan. To se pravi, zdaj sem šel okoli in okoli sredinski zgrabak. Zdaj pa tle na koncih sem rekel, da imam 7 metrov not vrgu, da mu poj plec za obračati. Sicer za takle zgrabljalnik je tudi tale travank majhen, ampak glej, pa se moramo poigrati. Tega not vržem, na un stran bom pa isto naredil. Vmes bom pa še enega sredinca gor stegnil. Evo, da ne za balirko ga kar malo bolj stegnil, zato ker trak še vse glih malo bolj not vrže, kljub temu, da se zdi, da je dosti narazen. Pa tudi dosti imam nastavljenega zdajle trak. Zdaj imam pa v bistvu jaz parcelo tako neštimeno, da sam še gor pa dol šibaš. Zdaj pa akcija, reakcija, da vidimo, kako bo to letelo. Evo, 17 pa pol na uro, kaj nič. Čist lepo je, kaj da je šel 5 na uro. Dam pa jaz probal kar iz tele riže kuju zraven v naslednjo pride, da vidim, da ima to odvisen tudi, koliko se traktor obrne pa vse skup. Nekaj je država, ko sem prej, da nekaj smo zavil.
Ampak mislim pa, da bo, veš. Marija. Kaj reč? Lepce mu. Zdaj na konc gremo v kajlo ven, ampak sem ga čist tegnil, trkal sem da malo več, zato da je bolj not vrže. Pa mislim, da bo. Kaj pa tudi poje, če takole ne narediš čist dobre, zato ker gre trak v kjerokoli smer, bom taljiv ga, del taljivo vrže, da nudo rižo vrže. To je tako dobre. Daj ne meče v levo, pa sam taljiv ne gre dol. Evo, pa tam na fleten red popravil. Brez komplikacij. Ja, tik-tak je bo rešen. Da imam pa sam še eno parcelco, tam je pa res prav ubirane. Tako da pojmo še kaj pogledati. No evo, zdaj pa še malo povasno, da vidim, kako se tukaj obnaša. Sicer da je traktor že dosti velik, pa je tudi za mašino zadnji imaš malo bolj feeling, a ne? Ampak za traktorjem se pa lepo pele, zato tudi, ker takole vpet, ne rabaš glih toliko vinka imati. Glih za glih. Glih takrat bo te največ gužve, vse je sledam odpašel. Sicer tle treba tudi malo višino merkati. Je malo ožji, ampak je pa 4 metre skoraj. Nič, še dajmo še tole zborbati. Tle je pa res majhen travanček za tole zvorino. Ampak bomo rešili. Trak bom zdaj pustil oba dva ugasnjena, zato da majhen naprej prešupam po levo brgu. To se pravi, okoli bom šupal, da eno rižo not vržem. Tola pa je zgodbirinčega. Manj krog naredil, pa že skoraj vse pobran. Malo bolj počas bom baliral pojem, pa šlo isto čez. Čistila kupe. Zaenkrat je z moje strani to. Kakor toliko sem ga v detajle pokazal, malo sem ga probal, malo sem flike ubiral, ampak to itak mišljam bolj za te velike parcele. Tamle sem mu eno malo levš fliko, sem je to hit naredil kakršen koli, je res tipi-top deval. Za ubiranje se je pa treba zadeve malo navaditi. Pa tudi ni lik to za to mišljeno, ampak drugač pa stroj 1A. Če v kakšen ga še kaj več zanimal, ne vem, za ponudbo, opremo, kjerkoli informacija, se obrnite ali kar na Sipa ali pa na kakšnega od njihovih zastopnikov. Mi se pa vidimo v naslednjem krogu, kako bo rekel, v naslednjem videu. Lepo se majte. Živ! Pa naročite se kaj na kanal, pa na spletno trgovino bom.si, pojďte kaj pogledat. Hvala. Živ!